Obnova teče že 4 leta neprekinjeno, naložbena vrednost pa se vsako leto giblje med 10 in 15 milijonov evrov. In če ob tem vemo, da gre približno 40% tega denarja v lokalno okolje, potem pravzaprav lahko rečemo, da smo tudi mi precej prispevali, da se tukaj nekaj odvija in da v bistvu so podjetja zaposlena. Zaradi menjave glavnega izvajalca del so imeli kar nekaj težav, tudi dodatne stroške in ponovitev mednarodnega razpisa, a kljub temu se sama hitrost obnove ni preveč zmanjšala, dodaja Lacko. V tem trenutku so v glavnem gradbena dela končana, in pista je zbetonirana in čez nekaj dni bomo začeli z uvajanjem kablov za osvetlitev celotnega letališča. Obnovljeno letališče bo med drugim letalski šoli omogočilo usposabljanje pilotov v vseh pogojih. Izvedba usposabljanja bo varnejša, omogočila bo pa tudi izvedbo nalog namenskih enot, ki izvajajo naloge v vseh vremenskih pogojih. Projekt sicer poteka v več fazah. Torej, nadaljevanje ali pa vse faze predpostavljajo tudi izgradnjo dodatnih logističnih objektov in elementov, ki so potrebni za delovanje letališča kot takega. Nanašajo se na oskrbo z gorivom, nanašajo se na manipulacijo z orožjem in z oborožitvenimi sistemi in tako naprej. Kdaj bodo zaključene vse faze, bo odvisno predvsem od razpoložljivih finančnih sredstev.